Volk, Canis lupus, zver iz družine psov. Živi v gozdovih, stepah in gorovih Evrope, Azije in Severne Amerike. Lačen napada domače živali in ljudi, plen preganja v krdelih. Eden izmed podrodov je hudobni volk. Našli ga ne boste v nobenem leksikonu, vidite in slišite ga lahko samo danes. Dame in gospodje, hudobni volk. Volk 20. Septembra 1992 se je skupina treh fantov zbrala v tej garaži. Naslov zgornje bilo vlek 14A 225 nič Ptuj. In pričela se je zgodba glasbene skupine Volk. Potovali smo skozi različne faze, z različnimi imeni, v različnih zasedbah. Na začetku smo bili trije, Mihael Toš, Kristjan Cafuta in Miha Brodnjak. Sploh nismo vedeli, kaj bo kdo igral, le nekako smo si zadevo predstavljali. O vajah smo se dogovorili v gimnaziji. Ko smo prišli sem, smo si nekako porazdelili vloge. Miha Brodnjak je prevzel kitaro, Kristjan Cafuta je prevzel bas, jaz pa sem prevzel bobne, ker drugo ni preostalo. Že na prvih vajah smo posneli prvo demo kaseto, ki smo potem veselo poslušali in nekako dobili upe, da se pa vendar ne splača vztrajati. Iz tega je nastalo 20 let. Vabim vas na glasbeno potovanje.